Zamisel o predstavitvi vajevcev je pred nekaj leti dobil gospod Rudi Zevnik, predsednik kulturnega društva Šmonca Simon Jenko. Letos jo je Zavod za turizem in kulturo Kranj končno udejanil in v ta namen priredil dogodek z naslovom Po poti vajevcev. Začeli smo že zjutraj z odhodom iz Ljubljane, tam smo se spomnili na Frana Erjavca in si potem ogledali nekaj mest oziroma vasi, kjer so živeli in ustvarjali posamezni vajevci. Tukaj v Prešernovem gaju je zaključek pri spomeniku Simona Jenka. Otroci nam bodo predstavili en odlomek iz življenja vajevcev, sledilo bo nekaj recitacij, ogled mesta in zaključek potem v mestnem jedru. Zavod za turizem in kulturo Kranj je z dogodkom počastil spomin na skupino 6 gimnazijcev, imenovanih vajevci, ki so se sestajali med leti 1854 in 1855 in izdali 3 zvezke oziroma literarno glasilo vaje. Vsako leto namreč obeležujemo spomin na Simona Jenka. Bil je pa član ene skupine, zelo pomembne skupine vajevci in ravno ti so oznanjali oziroma osveščali Slovence, kako pomemben je slovenski narod. Kdo so bili vajevci? To je bila skupina 6 gimnazijcev, ki so po pouku delali vaje, pisali v stanovanju. Ivan Tušek. Ivan Tušek, ja. Simon Jenko, Ivan Zarnik, Bril, pa Povše. Uh-huh. In kaj so pisali? Ja, pisali so vaje, pesmi, kakšne, ja, kakšne odese, potem so jih pa skupaj zbirali, pa so sestavili vaje, pa so jih potem dajali so jih v javnost, da so jih tudi brali. Vajevci so imeli velik vpliv na slovenski jezik in slovenski narod. Zakaj je pomembno, da obujamo to vrstne dogodke in spomin na tako pomembne ljudi, kot so bili vajevci? Vajevci so se zavzemali za ohranitev slovenskega jezika in zato je ta spomin pomemben, da se tudi pove, da slovenščina ni samoumevna, da so se nekoč nekje borili za to, da se ohrani jezik. Ne nazadnje tako ohranjamo neko nacionalno zavest, ponosni smo, da smo Slovenci.